David Per je na Kandijski most prišel kot vodilni, a mu je na koncu zmanjkalo moči. Na koncu sem bil malo v podrejenem položaju, ko so bile ekipe z številčni premoči, tako da sem malo mogel gamblat. Na koncu kilometrov pol do cilja sem jih poskušal presenetiti z napadom, ki se pa ni čisto izšel, ko sem jo ujel na most, 200 metrov do cilja. Imeli smo lepo dirko, lepo sončno vreme, žal hrbetni padcev. Preveč, bom rekel, zagnanosti. Bili smo seveda Adrijo Bilko kot vedno v spredju, tako je končal malo manjkalo do dobrega rezultata. Dirka je potekala po nespremenjeni, nekaj več kot 180 km dolgi razgibani trasi po Dolenjski in Beli krajini. Ja, ekipa je bila zelo dobra od začetka do konca. V bistvu smo kontrolirali potek dirke, na koncu pa smo spredje ostali najboljši. Malenko še zmanjkalo za boljši rezultat za tisto piko na EU, ampak super smo dirka. Na dirki je nastopilo 146 kolesarjev iz 17 držav. Novomeški kolesarski klub se je vnovič izkazal tudi v vlogi organizatorja. Organizacija zagotovo v zadovoljstvo gledalcev, ravno tako tudi tekmovalcev in seveda nas kot kluba organizatorjev, jaz mislim, da je bilo na vrhuncu oziroma v stilu kolesarskega kluba Adria Mobil presežek. Enodnevno dirko so sicer prvič izvedli leta 2015. Letos pa kolesarski klub Adria Mobil praznuje svojo 50-letnico.